Hej, dobrodošli v moji Guda Fooda YouTube kuhinji. Jaz sem Ana in tukaj se bomo srečevali vsak mesec, tako da pritisni na subscribe gumbek, da česa ne zamudiš. Danes pa vam bom pokazala, kako lahko pripravite svojim gostom res ful okusno sladico iz usene kaše in domače karamele. Jaz si zato pravim kašamela. Tale moja kašamela lahko nadomesti vse sorte obrokov. Lahko je zajtrk, lahko je malica, lahko je sladica za pokosilo in ena izmed glavnih sestavin je tudi tole. Tako da lahko nadomesti tudi jutranjo kavico. Ok, mogoče ne ravno kavice, no. Večina akcije se bo zgodila v tem sekljalniku. Najprej vzamemo 100 g usenih kosmičev in jih zmeljemo do finega. Tem ubogim kosmičem sem res ful dolg časa delala ogromno krivico, ker res niso najbolj fotogenični. Ampak zdaj, ko sem poskusila pa v tej sladici, jih tlačim res čisto vse posod. Dodamo 3 žlice semen čija. 1 žlico kakava v prahu, ščep soli ter vse skupaj dobro premešamo. Evo, suhe sestavine so ready, zdaj moramo dodati pa še mokre. Tole je mandljev napitek. Ej, a ve kdo, zakaj se reče mandljev napitek, ne mandljevo mleko? Zato, ker mandljev ne molzdeš. No, dodati je treba 1,5 dl mandljevega napitka. Dodamo še 2 žlici javorjevega sirupa. In čas je za kavico! Za tako živaško kavo bo treba še malo počakati. Za 2 porciji kašamele potrebujete približno 2 dl kave. Jaz sem skuhala kar turško, vi pa po svoje. Napišite mi spodaj v komentarje, kakšno kavo najraje pijete vi. In vse skupaj dobro premešamo. Zmes nadevamo 2 kozarca. Vse skupaj postavimo v hladilnik, lahko za približno 1 uro ali pa tam pustite čez noč. Smo že skoraj pri koncu. Manjka nam samo še karamela. Če bi vedela, da si jo lahko pripravim kar doma, bi morala svoj jutranji krog teka kar konkretno podaljšati. V ponev stresite 100 g rjavega sladkorja in počakajte, da se stopi. Ne mešajte. Ko se sladkor stopi, dodajte 45 g na koščke narezanega masla in mešajte nekaj minut. Na koncu dodajte še 1 dl sladke smetane in vse skupaj še enkrat na hitro premešajte. Ko karamelo odstavite, vanjo umešajte še 2 žlici javorjevega sirupa. Za piko na i lahko po vrhu potresete še kokosovo moko in dodate koščke jagod. Bo kdo probil? Ja! Izvoli! Hvala lepa! In? Je dober? Jami! Ok! Hvala vsem, ki ste si recept pogledali do konca. Zelo bom vesela, če ga tudi sami preizkusite in mi javite, če vam je bil všeč oziroma če je morda šlo kaj narobe. Še bolj bom pa vesela, če se naročite na tale kanal, ga lajkate in se vidimo naslednji mesec. Čau!